Jau. Ne, nimam časa, nimam jajs, nimam mlika, nimam nič za posoditi. Počasno, Sarči, počasno. Nisem kle zaradi naju, ampak zaradi Mojmirja. Ja. Ja, Mojmir se je prijavil na tole vdajo Biggest Loser, ne? In da bi ga zbrali, se hoče zdaj čim bolj zrediti, ne? Da bo več časa. Mi organiziramo dobrodelno akcijo Sosed sosedu, oziroma Sosed Mojmirju, ja. Kjer zbirava odvečno hrano. A ja, tako bi povedala, za Mojmirja. Ja, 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 ja. Čakaj, kaj pogledat, kaj najdem. Ja, poglej. O, ne bolo zdaj, ne večer, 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 ne bolo zdaj, ne večer. Ok, se prav. Češnja lazanja. Po banjice sledoleda od razhoda s pet prejšnjim tipom, pa po flaši vina. O, a to je pa od zdajšnjega tipa? Ne, to je pa tolka, bo to v redu. Super bo. Ajde, ki bo, ne. Hvala super. Lepa. Bova. Dobar tek. Ja, Mojmir jo bo. Ja, ja. Moja mu rekla, ja, okej. Okay. Sem rekel, vsaj za nekaj plimaček domov. Ja, nič komu vatro, ej. Lazanja bude, lazanja.